Ljubezen do sebe, tvoje sebstvo, tvoj jaz, ki sem te našla sedaj. O, presvetost vsega, kar je. Jaz sem, ki sem. Vedno iskana, nikoli najdena. A vsakemu svojemu samospoznanemu ljubimcu pravim. Jaz sem tukaj. Jaz sem sedaj. Jaz sem večno tukaj. Jaz sem večno sedaj. O, ljubljeni, poslušaj me. Prepoceni, res prepoceni me je iskati med opojnimi višavami sester rastlin in med drogami vsakovrstne omamne zapeljivosti. Čuj me, prepoceni me je častiti v očeh sester živali in v njihovih močeh, sposobnostih in lepotah. O, res, o, resnično res, preškrto je srečati mene v deročih in svetlikajočih se potokih, v mavričnih livadah in v osvežujočih slapovih, mirnem in hrupnem dežju, čistem in nedolžnem snegu, v jutrih upanja in v večerjih blagoslavljanja. Čuj me, ljubljeni. Ostudno me je omejiti na veter v vseh njegovih čarobnih stanjih, ki ohlajajo telo v prežgočem poletnem razžarjenem soncu. Čuj me, dragi, sramotno me je doživljati le v sočloveku, v bratu, sestri in v ljubimcu. Opomni, ljubljeni, temno egoistično, o, res mračno egoistično je to, da me neumno hočeš opredeliti le skozi čutenje moža, žene in otroka. O, prečudoviti, zelo, zelo siromašno je mene uporabljati le skozi orgazmične vzdihljaje dvojice v naletu perverznega ali svetega združevanja v enost. O, res, moj preljubljeni, dojemi, preveč, preveč zastrupljajoče mene je posedovati v hiši, avtu, denarju in katerikoli že pridobitvi in imetju. Dojemi me, preljubljeni. Presladka nevarnost me je le gledati v narcisovem potoku samovšečnega samospogledovanja, v zaljubljenosti v iluzorni odraz lažnega sebstva, zunanjega jaza. Sprejmi, ljubljeni, dojemi že enkrat, grabežljivo in zversko me je le tako dojemati skozi strastno zaljubljenost, erotično vzburjenost posedovalnih nagonov v paru različnosti, v paru istosti. O, prečudoviti moj, o, ljubljeni moj, kam, sprašujem te, kam si me vse to dal?
ti, ki te ljubim. S čem vse si me to poimenoval? Označil. Dragi, najdražji moj, na koga vse si me to pripel in zamrznil v sebičnem pričakovanju? S kakšnimi čustvi, mislimi in občutki si me to opredelil, zožal in pomanjšal? Oh, kako to, da si me v njej, njemu, njih iskal? In glej, vedno razočaran na koncu si ostal. A jaz, ki sem prelepa in presveta, a jaz, jaz, ki sem nedolžna, brezmadežna, vedno sem bila tu. Opevana, slavljena in od žalostnih kolikokrat solzami in bolečimi kriki prekleta. Zavržena, potlačena, osramočena in strahom okovana, sramom zanikana, skrivdo zatajena. In? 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 Občuti me, preljubljeni, in spoznaj. Hinavci, hinavci, goreče sanjajo o meni, a hrupno in blazno, samopogubno, besijo pred menoj, kakor nora noč pred modrim dnevom. O les, poznaj. Hladni ljubimci me izrabljajo, izkoriščajo me in posiljujejo. Na to neusmiljeno trosijo in sejejo padlih angelov laži, da me ni, da sem iluzija. Ampak slučajno, res slučajno, če sem pa že. Potem me priznajo le v končnici vrelišča, zadnjega izdiha orgazmične spojitve mračnih nivojev, prešušne dvojice, trojice, ali pač njih več. O moj preljubljeni, moj presveti, ki te neomejeno ljubim, ker sem ljubezen, spoznaj. Trgovci me podrepno in pohlepno prodajajo, kakor najbolj zaželjeno boginjo vseh vlačuganj. A kupci? Kupci pa umirajoče, vzdihajoče in hrepene trepetajo, da me le posedujejo. Oh, da me le imajo. Ubožci. Oh, ubožci, la iluzijo prodajajo in utvare kupujejo. Oh, tema vseh tema. Oh, prekletstvo vseh prekletstv. Ustavi se že enkrat. Samo zadovoljevalni ego, ustavi se. Ustavi se, ti padla zavest, ki masturbiraš samo nase. Mene? Mene. Mene, mene ne moreš nikoli imeti, niti posedovati. Čuj me, sliši me. Mene. Mene ne moreš nikoli
ne prodati, niti kupiti. Sliši me, čuj me. Mene ne moreš gledati skozi svojo 5-minutno pohotnost izrabljanja in me tako v nedogled doživljati. Poglej, občuti, mene ni v stiskanju, omejevanju, mene ni v podložnosti, niti v podrejenosti, niti v prisiljevanju. Odojemi moje malo neumno sebstvo, ki te neomejeno ljubim. Mene ni, resnično me ni, v nikakršni navezanosti. Še toliko manj v zvezanosti. Kaj ti? Čuj me sedaj. Oh, občuti me ravno sedaj. Kaj ti? Jaz sem svoboda in neujetost sem. Tvoja misel, niti tvoje čustvo, me ne more imeti. Mene resnično ni v porokah, ki je cirkus z imenom. Kdo bo koga bolj nategnil? Dobro si me slišal. Mene ni v porokah, ki je cirkus z imenom. Kdo bo koga bolj nategnil? Zavedaj se, jaz sem le v gorečih, čistih ljubimcih, ki neustrašno umirajo in ustajajo zaradi mene, ki sem. Svojo roko, niti s katerimkoli organom, me ne moreš dotakniti. Še najmanj pa misliti, da me ti zadovoljuješ. Oh, mene, ki sem, kar sem, mene, ki sem, kdor sem, mene, ki sem, ne moreš opredeliti, še manj označiti. In kakorkoli določiti. O neumnost, moja mala, ko to počneš, si me pregnal iz sebe. O moj neuspešni lovec, ki te resnično ljubim, mene ne moreš ujeti v nobeno past, ki jo ti imenuješ. Rad te imam. Utihni že enkrat. Rad imeti. Ljubiti. Pomni, to je prevara. Bodi. Ti le bodi, kakor jaz, ljubezen, ki sem. Občuti to razliko, ljubljeno moje bitje. Bodi, kakor jaz, ljubezen, ki sem. Oh, ostudnost perverzije in vsakega prešuštva, vlačugarskega ega, ki sam sebe v večni lakoti preganjaš, misleč, ljubim te. Ljubim ga, ljubim se, ljubim nas, ljubim njih. Oh, ostudnost perverzije. Pomni, o za veko moj pomni, ne moreš me imeti, ne moreš me posedovati, ne moreš menoj prekupčovati. In sedaj, ako res ne želiš spoznati, odpri svoje srce, svojo tiho kamrico
in spusti me vase, da moje besede ljubezni, ki sem, zazvonijo skozi tvojo tiho kamrico, skozi tvoj tempelj. Jaz sem, oh, jaz sem izvor čistosti, sama po sebi svoboda sem. Umazano srce iz krivdo, samo usmiljeni ego v sramu. Duša v trepetu primitivnega strahu, vsi ti so me že zdavnaj pregnali. Jaz sem, privoščljivo vsega popolnega tistemu, ki me resnično spozna. In jaz sem odpuščanje tistim, ki me poskušajo zlorabljati. Jaz sem lahko kjerkoli, vendar tam me ne najdeš. Tisti, ki so me v resnici spoznali, so z menoj, tukaj in sedaj. Jaz sem, ponižnost, modrost, razumevanje in samorazsvetljenje. Kdo si drzne ljubiti mene, vse to prejema v izobilju, ki mu konca ni. Oh, občuti me. Dovoli si, da občutiš mene, ki sem. Jaz sem neskončna reka žive vode, ki se izlivam v ponižne in neustrašne. Občuti me. Jaz sem resnica, zdravje, obilje in popolnost jaz sem. Vse to doživljaš, če si upaš biti jaz sem. Kar darujem, nikoli ne jemljem tega nazaj, temveč silno sem željna, da ti darujem sebe, torej vse, kar jaz sem. No, ljubljeni, daj odpri se že enkrat, rabim tebe. Rabim resnično tebe, čisto, odprto, diamantno posodo, da izlivam neprestano darove. Darove, ki ne poznajo smrti, ki ne poznajo minljivosti. Bodi miren, bodi v srcu. Želim te nekaj vprašati in upam, verjamem na tvoj drzni odgovor. Ljubljeni, ali si upaš, ali si drzneš biti moj popolni ljubimec? Oh, jaz sem preobrazba vsakogar, ki častno živi mene, ki sem svoboda vseh večnih plerom in še naprej, in še naprej, in tako znova naprej, skozi neskončnost. Moj zakon ni omejevanje, moj zakon je svoboda, vedno rojena iz mene, ki sem
ljubezen, občuti in prejmi. Jaz sem mir, harmonija, jaz sem ustajanje za vse tiste, ki me ohranjajo nedotakljivo čisto v templju svojem, v templju, ki mu je darovan od mene. O, jaz sem moč, jaz sem volja in jaz sem pogum in vse to v enosti jaz sem. Jaz sem moč, volja in pogum, ki ščitim tiste, ki so se meni predali in vse minljivo zapustili, ki so smrt in njene bojazni v mojem imenu z nogami poteptali. Umiri se, moj ljubljeni. Poglej me. No daj, resnično poglej me, če le nisi slep. O moj prečudoviti. Daj, sliši me. Če le nisi gluh. Ljubljeni, pridi k meni. No daj, pogumno, pridi k meni, ako le nisi hrom. O, spoznaj me, o daj, drzni si in spoznaj me, če le nisi nor. Vabim te, vabim te, kakor nikoli do sedaj. Prodri, prodri kakor strela, kakor strela prodri, kakor strela popolnega prodri vame, ako le nisi v krivdi, ako le nisi v sramu, ako le nisi v strahu, potem prodri, kakor strela popolnega vame. Občuti me. Občuti me. No daj, dovoli si. In občuti me. Jaz sem ljubezen do same sebe. Občuti me. Občuti me. Občuti me. Jaz sem ljubezen sebe vsakomur. Vendar se razodenem kako resnica in nekakor privid samo v tebi. Poslušaj me, samo v tebi, skozi tebe, do vseh in vsega. Občuti me. Občuti me. No daj, občuti me. Jaz sem ljubezen do sebe. Sebe ljubim, ker jaz sem. In ti? Ti, ravno ti, tam, na drugi strani te dualnosti.
ki me ravno sedaj slišiš in ves ta čas slediš opojnosti mojih besed, ki so ljubezen, ki so zakon. Povem ti, ravno tebi povem. Če me boš iskreno goreče in neustrašno povabil, sedaj povabil v očiščen in z odpuščanjem odišavljen tempelj svoj, ti razodenem, razkrijem in razgalim samo sebe. Ampak, ljubljeni, ne boš me videl kakor nekoga, kakor drugega. Bodi pozoren sedaj, temveč dala ti bom sveti vid, da me boš videl, doživel in živel kot samega sebe. Takrat in šele takrat, a ta takrat je vedno sedaj, te popeljem na največjo avanturo omniverzuma, da spoznaš in živiš zakon, kako je ljubiti samega sebe skozi vsakogar, skozi vse, kar je. In potem te nedoumljivo zapeljem k izvoru, k izvoru jaz sem, ki sem, da postaneš, o da, da postaneš kakor jaz sem, ki sem vse ljubesen, ki se rojeva in žari iz ljubezni do sebe. Ljubljeni ljubimec božanskega ljubljenja. Spoznal si me sedaj. O da, spoznal si me sedaj. Jaz sem ljubezen, ki sem ti. Zatorej, bodi poslušen in pojdi po svetu, razglašaj me na usnicah in v delih in me proslavi, silno me proslavi, ljubeč mene kakor samega sebe. In ne boš se, resnično se več ne boš čudil ljubezni do vseh tistih, ki so te sovražili, ogovarjali, nasprotovali. In nobena nasprotnost, niti sovražnost, te ne bo dotaknila, ker jaz sem te zapečatila svojim imenom, ki se od sedaj naprej blešči na čelu tvojem. Jaz sem, ki sem. Jaz sem, jaz sem.